dobrodošli, Jaka. Hvala, da si si vzel čas. Živa, hvala tebi za povabilo. Z veseljem. Povej, kako si, kje si, s čim se ukvarjaš v glasbi te dni? Super, trenutno se nahajam v Gradcu, kjer tudi študiram. Sem pa, mislim, tako nek moj osebni gol je bil zdaj, oziroma cilj je bil zdaj v zadnjih parih mesecih nekako zasnovati svojo plato. Tako s svojimi avtorskimi komadi, tako da trenutno se v bistvu samo usmerjam bolj v to smer, razvijam bolj neki na sebi, na svojih delih. Tako zaenkrat, no. In je tako šolsko delo. Spravi, kaj študiraš na v Gradcu, kaj? Jazz bobne. Študiram v Gradcu jazz bobne, sem tretji letnik, oziroma peti semester. In ja, v bistvu se nič posebnega, ne. Je, meni je šola tako nekaj, da me drži aktivnega, konstantno. In ja, to je to. Kaj pa Kaj? imaš v mislih za album? Kaj bom mislil za album? Dobro vprašanje. V bistvu je tako nek koncept zabavne glasbe, ki bi lahko rekli plesna. V bistvu s tem namenom, da nekaj zbudi v tebi, no? Nek tak bolj plesen občutek, nekaj, da te premakne ali pa tako. V bistvu to je bil cilj. Mislim, s tem pristopim k vsakemu komadu, ki se ga lotim. To je nek motiv in v bistvu ne vem, če vedno uspe to, zato poskušam, da bi v bistvu združeval neko kvaliteto s tem plesnim. Običajno se mi zdi, da se dosti krat srečamo, pač takoj, ko je plesna glasba, vsi pač pomislimo na nekaj preprostega, kar je pač, oziroma pojem je tudi logično, zato ker je to neka preprostost nas tudi, mislim, vsaj meni osebno precej premakne, oziroma pač sproži to neko gibanje v meni. Tako da v bistvu tudi jaz poskušam ohranjati to preprostost, hkrati pa pač dati neke elemente, malo težje note, ritmične ali pa kakorkoli, da v bistvu tudi nekdo, ki jemlje muziko bolj resno, se mogoče prepozna noter, oziroma ja, da tako, da se mogoče dotakne več ljudi, da nima preprosto samo enega cilja, no, ta glasba. Vse pišeš sam, predvidevam. Ja, če, mislim, poskušam. Mislim, boš glavni avtor v. Ja. Se pa, mislim, se pa itak odprt za predloge, tako se mi zdi, da če ima nekdo neko dobro idejo, ki bi jo rad delil, oziroma ki bi rad, da je vključena noter, jo bom seveda pač z veseljem sprejel. Sicer pričakujem to bolj pol, kadar bo to že nekako narejeno in dano med ljudi, mislim, v bistvu bolj med bend in tako, ker se bo prvič provalo skozi in tako. Pač ne pričakujem, da bojo aranžmaji ali pa karkoli ostalo enako, kadar bo pač ta stvar prišla med glasbenike, druga, ne, s katerimi delam. Ja, a Benjamin. Ne, v bistvu ne, ker bi rad videl tako, res bi rad videl končno sliko tega projekta in na podlagi tega nekako si izbral ljudi, s katerimi bi delal. Ker se ko pravim, se mi zdi, da pač moram dobiti nekaj ljudi, ki bi mogoče imeli voljo delati na tem, oziroma dati nek svoj input noter. Nočem, da je ta stvar samo odigrana. Zato si tudi nisem dal prav časovnega cilja, mogoče bi mogel, zato ker drugače se vedno zavleče. Zato da pač, če se kaj zgodi ali pa karkoli, je vedno pač odprt projekt, na kjer mu se da pač še narediti. Ni nujno, da ga moram pač zdaj to enkrat narediti in ga pol dati ven in sem zato, da je, ampak pač pustim, da se pa, se v bistvu razvija s cajtom in da tudi tako rad se vrnem na komad, ki sem ga napisal. Recimo, ko vidim, da ko ga enkrat končam in rečem, ok, to bi lahko odigrali, bolj po, ne vem, parih tednih ali pa kot mesec,
se spomnim, da pač pogledam te file in sem tako, aha, ta komad, no, da ga moram še enkrat pogledati. In ga pogledam še enkrat in mogoče prije pač, mogoče vim, da sem nekje zašel ali pa da bi nekje lahko razvil neko idejo na malo drugačen način in seveda si tudi to pač pustim narediti, ne. Tako da se včasih tudi vrnem na komad in ga mogoče razvijem popolnoma drugače, kot je bil v osnovi zasnovan. Kar pomeni, da pobereš še več časa in da delaš še več časa na enem in istem komadu, pa se mi zdi, da je to smiselno te plate, da bo pač nekako s cajtom, v bistvu se razvija na nek način. Mi je pa pomembno, da pač ohranjam bistvo, ne? Pol moram pač paziti, da ne, ne vem, da ne realno spreminjam preveč komada, da pač ostane še vedno komad, ki sem ga v štartu zasnoval. Sem pač mogoče tako, kot se jaz razvijam, da dobi tudi tisti komad, nek del mene iz preteklosti in iz sedanjosti. Tako da to lahko pomeni tudi, ne vem, da se podaljša aranžma. A je prvi album? Oziroma, bil Ja, prvi album? ja. Ja. Pisal si pa že Mislim. prej, predvidevam. Ja, imam, mislim, imam reči tudi kakšne stare in tako, ma, ne vem. Jaz pač konstantno si poskušam zapisovati ideje, ki jih imam. In ne vem, včasih se ti zdi kaj tako na momentu čip ali pa preveč ali pa ne vem, neki, ali pa te ne motivira k nadaljevanju tega dela in pol mogoče si ga samo pustim tam in imam ogromno takih stvari, ki samo ležijo tam in lahko to je pa dva takta, tri, samo recimo, je pa tudi kakšni, pač tudi par teh komadov, ki so planirani za plato, recimo, je tako ratalo, ne? Da pogledaš pač neko staro idejo, ki si jo dolgo in si tako, a, to se zveni slabo, ne? Moj rabi samo malo, malo cajta, da dobi neko obliko svojo. In tako da ja, imam dosti tudi starih reči. Pa poskušam tudi dosti ignorirati, ker drugače samo inkorporiram neke brezvezne reči, no, da jih ne rabiš in jih samo imaš tam in zato jih poskušaš dati noter. Recimo tega se poskušam izogibati, kar temu. Da ne uporabljam vsega, kar imam, sem zato, kar bi mogel dati neki not. Tvoj primarni inštrument so bobni, ne? Moj primarni inštrument so bobni, Ne. ja. Igraš še kaj drugega? Mislim, ko klavir, ker moram, ne, pač ful ga imam rad, samo ne bi rekel, da so lih najboljša prijatelja. Tako, kadar ga moram vaditi ali pa karkoli. Tudi ne morem reči, da mi gre lih kaj preveč dobro, ne Ja, vem. mislim, Grac ima kar program, ne, za klavir. Ja, vse to, tudi v srednji, na konzervatoriju je pač bil obvezen in tako. Pa ne vem, ne najdemo prav skupne poti. Imam pa, ne vem, bas imam rad pol še. Bas kitaro. Ko v bistvu večina stvari prihaja iz basa, kaj Kompozicija. delam, no. Ja. To sem nekaj vprašati, ko se spravaš pisati komad, ne? Iz česa izhajaš, oziroma kakšne posledice ima to, da si primarno tokalist, bobnar? Ja, mislim, ja, se to je zanimivo, ne vem, verjetno običajno ljudje pričakujejo malo bolj nek poudarek na ritmu, oziroma v bistvu kot bobnar, se ja, jaz, mislim, mogoče bi mogel. Ma, ko sem rekel, mi je še vedno, imam rad pač neko bolj plesno muziko, oziroma pač, ne, neki, kar za moje pojme pomeni, da pač so bobni, da se bobni oziroma tolkala vrtijo na približno istem principu, ne. Pač, tuf, paf. Zame je to pač golden, zlato, ne vem. Meni je recimo Nate Smith, če veš, kdo je, pač on je sposoben odigrati koncert s tem bitom, tu pa, lahko cel koncert in bo zanimivo. In recimo, ja, tako da ne vem, če bi človek, ki bo poslušal to stvar, lih rekel, da je napisana od bobnarja. Ampak ja, izhajam pa večinoma bolj iz basa. Zato, ker mi je pač ritem, v bistvu imam rad bolj te osnovne ritme, ki, ne vem, ki jih slišiš na radiu, I guess, mogoče tudi.
Mogoče lihne kregeton bi se ga izogibal, no, ajde. Ma, ostalo je pa pač vse možno. In izhajam pol bolj iz basa, ja. Ne vem, kaki riffi ali pa kaj tazga, ne vem, neki, ki ti res ono pade not. Neki, ki lahko odpoješ, to mi je ful pomembno, ker se mi zdi, da če človek lahko odpoje, mu je ful bližje, ne? In se mi zdi, da s tem, ki mu je pač ful bližje, se lahko tudi malo udomačil komad. In s tem ga malo drugače začuti, ne? Pač to je normalno. Se mi zdi, da tako, da vem, neki, ko se ti bo zdelo znano, oziroma tako se ti bo zdelo tudi malo bolj udobno. In zato se mi zdi cilj, da pač je res, da se, ne vem, da se nekako ohranja to, ja, preprostost pač. Da. Ne rabim, se mi zdi, ja, ne vem, ne rabim dokazovati ničesar nobeno s tem. Tudi če sem že 6 let, 7, pač se šolam za jazz bobnarja, recimo, ne? Ne vem. V kakšnem glasbenem okolju si dozorel, oziroma dozoreveš, da si Ja. nagnjen k takvi glasbi? Ja, mislim o tem. Jaz sem primarno sem bil plesalec, še pred bobni. Ja, majhen sem bil pač ful sem energije in potem sem se s ful stvarmi ukvarjal. Mislim, primarno pa res pač ples, bil sem, mislim, v bistvu urban ples, breakdance, hip-hop, shuffle, akrobatika in take stvari, pač to je bilo res moje primarno. Jaz sem preživel vsak dan ne Zanimivo, vem, zame se kaj? moje tudi, pravim. Ja, veš, ne vem, pač meni se je dan začel po šoli. Šola je bila tako, da sem se zbudil osnovna in tako. Potem se je pa začel dan. In tako da sem v bistvu, Sam ja, nas, če smem reči, kje si? jaz sem z Gorice, Nove Okay. Gorice. Ja. Tako da izhajam, I guess, da izhajam iz tega. No, to se konstantno sprašujem, ne, s kje jaz prihajam in kaj. Jaz sem, meni se zdi to ful pomembna stvar, recimo sploh ko nek jazz bobnar, za moje pojme je to še vedno neka tuja kultura, ki pač jaz ne osvajam, ne, pač imam rad jazz in sem ga poslušam zdaj že pač vrsto let in tako, ne bi pa rekel, da sem jaz domač v tej kulturi ali pa kakorkoli, pač jaz študiram to in vse, zato ker se mi zdi, da je to edini način, da se tehnično razvijati oziroma tudi osebnostno in tako, se mi zdi, skozi jazz res lahko nekako predeluješ stvari oziroma te, ne vem, v bistvu te motivira k stvarem, mogoče lih zato, ker mi je tuj. Mislim, jaz bi rekel še vedno, da mi je tuj. Pa ga poslušam že res, pač, dosti let in tako, iz srednje ven oziroma še prej malo. Ma še vedno sem pač v osnovi, ne vem, toto, rock, funk, recimo, jaz sem bolj ful v tej smeri in verjetno je to lih zaradi plesa, ne. Tudi jazz se recimo nagibam dosti bolj k latinu, kupak nekemu tradicionalnemu. Verjetno prav zaradi tega, ker pač rabim neki, ki spodbuja ta movement in to in ne pravim, da traditional jazz ne dela tega, daleč od tega, recimo, ne. Samo se mi zdi, da je drugačen občutek in drugačen ne vem, drugačen fil je vsega skupaj. In se mi zdi, ne vem, jaz to še vedno tretiram kot nekaj tujega. Ne? Pač to je pač ameriška kultura, za moje pojme. In se ne čutim, kot da bi jo lahko lih podedoval. Pač nisem bil rojen v to in se mi zdi, da pač nekdo, ki ni bil rojen v to, ne more prav. Pač lahko si del tega, ja, ampak se mi ne zdi, da pač, ne vem, to. Ne vem, to Torej, je, ne podedil vem, se mi. celo tradicijo. O tem govoriš. Kaj? Praviš, da se ti zdaj ne mogoče, da bi podedil celo tradicijo. Ja, za moje pojme, Globoko. ja, pač. Še vedno, če si, ne vem, v nečem vzgojen, ko majhen, se mi zdi, da je bolj, ne vem, tisto bolj tvoja stvar, ko pa. Sem to, ne vem, to je ko vira, pač, sej se odločiš, sej itak da ja, ne, sej se da delati na teh stvareh toliko. Ma se mi zdi, da se pozna razliko, ne vem, ko pač, ko rečejo, ko Američani igra swing ali pa ko Evropejci igra swing, pač. V večini primerov, za moje pojme, se pač pozna razlika, ne. Oziroma, ne vem, nek drugačen approach imajo. Eni bi rekli, da ne, jaz bi rekel, da ja.
Ne zdi se mi pač nič slabega. Recimo, če se nekdo čuti del tega, se mi zdi super, pač. Če to najde v sebi, da pač je to to, jaz vem, da pač ne. Ne? In zato, ja, mislim, ne vem, se zdaj malo razišel. Ma, point je, da ja, ko plesalci izhajajo pač bolj iz tega. Meni, če me neki ne premakne, tudi ko poslušam pač bende in tako, se mi zdi, kot da neki ni prav. Pa ne pomeni, da mora biti pač tu, tu, tu štanc, niti približno ne. Pač, se mi zdi, da so različni načini za doseči to, ma se Ja. mi zdi, da mora biti to. Ne vem, se je težko opisati, je samo občutek, ki je ali pa ni. Ne? Tudi, ko poslušaš, pa tudi, ko poslušam novo muziko ali pa tako, ne vem. Je pa tudi res, da sem fulat pač produkcije, tako da meni pač mora zveneti dobro, soundwise. Če mi ne zveni dobro, mi je že v štartu nekaj narobe. In zato sem pol mogoče malo tako alergičen na te 60-ta leta recordinge. Ker tako, ja, pač lahko cenim muziko, ma pač jaz ne morem ti zaposlušati. Da daš na slušalke in uno, slišiš na eni strani boben in na eni strani klavir, meni se zdi, da se mi bo zmešalo. Moram dati Spotify na mono, ker drugače ne morem skozi. Prvi slišim, Ne vem, ja, eni mogoče pač uživajo, meni pa jaz pa pač jaz ne morem. Se mi zdi, kot da mi deli možgane na dve strani in kot da se bom jaz razdelil na dve strani in sploh ja, ni šanse. Tako da je pri meni je tudi poslušanje pač full pogojeno z soundom. In pač, mislim, če bo slab zvok, jaz ne morem tega poslušati. Tudi uživo, pač. Mogoče ne bodo sploh krivi, se mi zdi. Pa sej, se mi zdi, da se tega ljudje sploh ne zavedamo, ma pač, mogoče sploh niso krivi muzičari, da ti nekaj ne zveni dobro, ali pa tvoj okus, ali pa karkoli, mogoče je kriv tonc. In to je zdaj tako, malo, Ne, to je še na dejstvo. tonca. Ma ne, za moje pojme je to pač dejstvo, ne? Če nekaj ne bo zvenelo tako, kot mora zveneti, ne glede na to, kaj predstavljaš in komu predstavljaš, lahko ne bo užgal, ne? Zato se mi zdi tudi velik, ful pomemben del benda, se mi zdi pač tonc oziroma nekdo, ki ima isto idejo o tvojem zvoku kot ti. Sploh, če predstavljaš nekaj, ker se mi zdi, če nekaj predstavljaš svojega, je v bistvu on enakovreden tebi. Ne? Pač, če tvoja ideja in njegova ideja niso usklajene, bo po moje pač nek Govoriš o šum tle toncu ali o vmes. poslušalcu? O toncu. Ne, pač, on more projicirati tvojo idejo, tako kot si si jo ti zamislil, oziroma za moje pojme. Ne? Če si ti poskrbel za sound in za vse, ne sme prist ven pač narobe. Kako komuniciraš to ti osebno? Kako ubesediš svojo idejo o zvoku? Mislim, najrajš imam, da preprosto govoriš s toncem prej, ne? Ali da mu nekako pokažeš, ali demo te, ali pa nekaj, na čemer se lahko bazira, pač, ne vem, kakšen koncert ali pa nek live koncert, recimo, če delaš live, ali pa, ne, recimo, da mu pač pokažeš prej, da vidiš, ali pa da, v bistvu, prvo moraš iti spoznati svoj sound, ne, pač, moraš vedeti, kaj češ projicirati ven, ne. Kar je v bistvu še najtežje, zato ker to običajno pomeni, da moraš ali na neki točki že posneti nekaj ali pač nekje igrati, ne? Zdaj prvi šus bo pač verjetno bolj problematičen, ne? Vse za moje pojme. Pač prvi koncert, ki ga imaš, je verjetno, se vsi še ugotavljajo, ne? To je dejstvo in se mi zdi, da tonc je pač del tega. Zdaj to je itak tako, to je itak ful pogojeno pol z denarjem pa z vsem, ne? Pač, to je še en človek več, ki ga moraš imeti v škvadri, mislim, v ekipi. In Škvadri. škvadri. Ja, se mi zdi pomemben del benda. No? Če poskušaš nekaj res narediti tako, kot ima za bit. Ne vem, vsaj za moje pojme. In za mojo muziko se mi zdi, da pač bi bilo, da je to treba pač premisliti. Kako izgleda tvoja aktivnost trenutno glasbena? Moja Spravi, glasbena študiraš, aktivnost. okej, šolski ansambli, bla bla bla, pouk, ampak izven tega. Ja, itek. Trenutno
V bistvu sem se zdaj 2 leti, zdaj sem tretji letnik in zdaj 2 leti sem full laufu, mislim, gor in dol, tako Slovenija, Avstrija, sem full kombiniral. In zdaj sem pa, ko planiram, mogoče naslednji semester še nekam iti, sem rekel, da bi ta semester pač ostal malo, mislim, vzel res si cajt za študirati. Zdaj 2 leti sem večinoma pač igral in sem rekel, da mogoče si bi vzel malo cajta zase. Se še vedno igram, tako pač priložnost, ne vem, imamo ta La Nasa Hegidus kvartet, mislim, to se zdaj tako kliče, mora rabi še dobiti Ja, to kdo je v prvenke. kvartetu? Ja, to smo jaz, Matič Štenberger, Lana Asja in pa Basitka te vedno menja. Ne vem, Jernej Vičnur je bil z nami in pa da, Nejc Klun sta igrala. In pa enkrat smo pa tudi z enimi tle prijatelji iz Hradca naredili en koncert. Tako da imamo, se menja, v bistvu original, mislim, ostajava jaz in Asja. Vedno ostalo se večino menja. Mislim, Matic je zdaj precej standardno. Ja. Basist pa vedno. Z Maticem sem prejšnji teden govoril. Ah, super. Ja. Ja, basista je treba vedno iskati. No. Ja. Tore, Vsi v Gracu jih imaš vedno bom. polno. Kaj da? Grac, Dunaj imaš, ko krčeš. Ja, recimo. Recimo. Nimam pa neke naveze z Dunajem, to pa je res. Tako večinoma sem bolj do Slovenije. Mislim, igram itek full tega popa in tako, ne vem, Matjaž Kumer, časom neki z Derendo in take finte. In pa imam pač te rock bende, ki so itek cel čas aktivni. Zdaj smo eno plato dali ven, to ta Lovelorn, Madison in pa in Timekeeper. To so pač trije bendi moji konstantni, ki so tako. Pač z njimi največ delam v bistvu, največ se snema in igra. Je pa pač to pop muzika, ja. Oziroma Timekeeper so bolj neka mešanica 70s in bolj raw muzika, no. To zna pritisniti, zna pa pač biti mehka, bose novice in take. To je vse na YouTubu, pač to se da vse počekirati. In oni so moja konstanta, no, mislim, tam sem vedno, to so pač prav bendi. Ostalo delam pa pač tako priložnost, ne, kaj te pokličejo. In v bistvu mi tako ful ugaja, ker pač, ne vem, rad delam to, rad sem poklican za neki naključnega, ne vem, pač, da. Ne vem, ja. Pač kdorkoli me pokliče, sem z veseljem, če imam cajt, ne. Ne vem, rad pridem tako v naključno situacijo in da moraš razvijati iz tistega neki, ali pa neki avtorski komad ali pa tako. Pač to je meni v bistvu še najlepše, da se ful stvari menja. Te tri bendi so pa pač ja konstanta, to ostaja. Ne. Pač to je edino, kjer sem res star. Ne, Tako da to je v bistvu. Kaj? igraš kaj sešne, študentske, A tako, openerje. openerji, Pač, privat, če se jih učilnici, udeležujem. kakorkoli, ja. Ma tako, nisem prav največji fan sessionov. Pač ful se mi zdijo, ful se mi zdijo uporabni. Se mi zdijo ljudje, ki uživajo v njih, imajo neko prednost. Jaz ne vem, če sem ta človek. Pač, mislim, grem, ja, itak, da grem na sešnje, tle v Gradcu, vsak četrtek, pač, Teater, kafe. all-nighteri, teater, kafe, pač, standard, ne vem, nisem prav fan, ja, vedno prije ta točka jam sešnjo, ko se začne, pač, komade butcher, ne, oziroma, pač, bi se reklo, Klad. malinkost, ja, Mrcvarit je mrcvarit, kakor ko mrcvarit. hočeš temu reči, ne. In jaz nisem fan tega. Ne? In zato se zame jam session hitro konča. Imam pa rad openerje, recimo. Rad grem poslušati openerje, ker tako, običajno so pač krajši, ne? Ni to pač nek prav koncert za band. In morajo v približno, ne vem, po urce 45 minutah res predstaviti nekaj. Meni je to ful všeč.
ne, pa že dobim direktno sliko, pač kaj poskušajo povedati, oziroma kaj poskušajo predstaviti. Tako da imam rad jam session openerje. Pol jam session, mogoče, ja, se pravi, nisem mogoče prav človek za to. Še vedno grem, ja, kaj, ma. Ja. Kaj pričakuješ od svojega razvoja glasbenega ali pa kakršnega koli v naslednjih letih? Ujoj, dobro vprašanje. Kaj pričakujem? Ja. To zveni, kot da sem brez zbi. Ne vem, mogoče malo bolj, tako da se malo bolj definira, da mogoče se odločim, mogoče kaj je malo bolj moja špura in kaj je malo manj. Ker zdaj delam pač res vsega Boga in cel cajt neki, in mogoče da dobim nek malo bolj unique style, ali pa nekako, ne vem, se mogoče ga že imam, ali pa ne vem, Bog ve, to pač to ti, to je tak, ne vem, če lahko lik sam se odločiš glede tega, pač to se mi zdi bolj, kot te ljudje presivajo, ne, mislim, dojamejo, ampak se mi zdi to, da mogoče dobim eno svojo špuro, ki je malo bolj definirana. Pa to govorim zdaj, ne vem, 10 let, pač v roku 10 let govorim to, ne v roku enega. Ker zaenkrat je cilj pač res, se razvijati na vse možne pretege, kar lahko se naučim, bom pobral in kar lahko, kolikor lahko imam časa za zvaditi, bom verjetno vadil. Zanima me pač vse, tako da mi ni problem, pač vse mi je lepo igrati, ni mi problem, recimo, da ničesa ne, ok, nisem lih metalc, ma verjetno, če bi poklicali za metal gig, bi lih tako rekel, ma ja, dobro, lej, bomo videli, ne, kaj bo, se dobimo enkrat in če ne bo šlo, pač ne naredimo. Ja, pač se pravim, vse mi je pač, vse z veseljem igram in mogoče, se pravim, tako v roku 10 let, da se nekako to malo bolj definira, da se jaz mogoče sam sebi malo bolj definiram, kaj bi rad, pač, mislim, jaz imam tako rad studio in bistvo idealno bi bilo kaki session musician ali pa kaj tazga, da bi prišlo, ne? Se mi tako zdaj to ni več niti moderno ali kako se ne vem, ko bi rekel. Tako, to bi bilo fajn, no. Studio imam res rad. Če bi prišla priložnost za to, vem, da bi zgrabil to. Do takrat pa ja, se preprosto pa na v bistvu vse smeri. Se mi zdi, sploh ni važno. Na koncu itak, tudi če delaš 5 špur, boš samo eno šel, ne. Ja, to je to. Res ni, brez ovir, no, tako. Nič ne sme biti težava. Tako dojemam mojo prihodnost, pač nič. Za nič ne smem biti, se ne smem delati predober in za nič ne smem, ne vem, razvijati neke arogance v muziki, se mi zdi. Oziroma, arogance, bi rekel. Pač, ne rabim delati prav samo enega. Ko? Pa v roku 10 let, če se to razvija, bom pa vesel, ja. Tako da dobiš nek tak signature. To je kar meni. Imaš kakšne definirane življenjske cilje v glasbi? Madison Square Garden, definitivno. Je? Ne, Jaz te ja, podpiram. mislim, ja, rad imam velike odre. Mogoče zato nisem preveč od teh jam session. Ne, se, ne vem. Ja, pač, vse to v bistvu. Studio in malo in veliki odre. Pač, ker rad igram pop in tudi bolj na glas igram. Zveni ful basic, to zveni bolj tako kot otroške sanje ali pa neki. Ma se mi zdi, da pač če je to moj cilj, it can't go wrong, pač. To pomeni, da pač bom igral, dokler ne bom prišel do velikih stage-ov. In si na velikih stage-ih je po moje pač, bo to Matter po of moje time. to. Ja, mislim. Pol pa, ja, nisem preveč,
za učit mogoče. Mislim, ni mi problem učit, ne bi se pa rad pač še ustalil tako, ker se mi zdi, enkrat, ko začneš učit, tako resno pač učit, recimo, da greš v glasbeno ali pa neki, moraš res biti tam, ne? In se mi zdi, da pač ali je to, ali je pač igranje, ne? Sej pač sej delaš na neki točki oboje in pač z veseljem bi, ne vem, po 30. ali pa po 35. bolj mogoče se malo ustalil, bolj učil, in tako razvil se na neki, na eni sceni, ne? Bi pa do takrat rad pač nabral čim več izkušenj. Ful ne bi rad bil, mislim, ful bi rad učil iz izkušenj, ne bi rad učil iz tega, kar Knjigo. sem naredil 8 let šole. Ja. Razumeš? Če nimam nečesa, kar lahko te pač ljudi učim, se mi zdi nesmiselno, da bi učil. In sem za nek, mislim, sem za denar ali pa da bi, ne vem, šel v glasbeno, zato ker dobiš paycheck vsak mesec, mislim pač, dobiš plačilo vsak mesec. Jaz ne vidim smisla v tem. Če bo potrebno, itak da ja, ne, se nikoli ne veš, pač. Zaenkrat mi to ni treba in zato tega ne delam. Mi pa pač ja rad najprej, ne vem, čim več izkušenj povsod po svetu s čim več ljudmi, da pač, kadar učiš nekoga, mu res pač predajaš znanje, ki si ga ti nabral, ne ker si kupil knjigo in no, bi lahko to knjigo prebral sam doma, ampak jo bereta skupaj v učilnici. Jaz tega ne maram. Tako da to je v bistvu bolj cilj moj, mislim, tako da se vidim naprej in zdaj v bistvu. Kako veš, kako veš, kaj vadati? Kako vem, kaj vaditi? Tistega, kar ne znam. če se ne počutim udobno v nečem, kar delam, tisto bom vadil. Tako, simple. Imam pa pač posvečen, imam določen čas, pač svoje vadbene rutine posvečen pač popolnoma tako aktivnim zadevam, torej pač zadevam, ki jih igram oziroma zadevam, ki jih bom mogel igrati v bližnji prihodnosti ali pa pač, ne vem, če sem v nekem bendu ali pa tako. Pač je en kos tega vadbenega cajta definitivno posvečen temu, vedno. Vedno prije tehnika, pač brez tehnike ne gre. V bistvu prvo se vadim pač tehniko. Peradidli, roke, smutne, dvojni udarci, prsti in vse to. To za moje pojme prije prvo na vadbeni pač Noge. ta cajt. To prije vsak dan. Pač. Če ne fitnem tega v dan, pomeni, da sem res delal pač cel dan in nisem imel 5 minut. Ne? Če bom pa imel pač 1 uro, 2 uri za vaditi, bo prvo prišlo to. Pol bo prišlo pač vse ostalo, za moje pojme. To je tisto, se mi zdi, pač moraš res vedno ohranjati to kondicijo in se mi zdi, pač te tehnične vaje in to ti pač to omogočijo, se mi zdi. Z muziko se tek razvijaš, kadar igraš z nekom. Zdaj, če tehnično ne boš sposoben, se mi zdi, da je to prva ovira, ki se bo pač. Me čuješ? Ja, čujem te. A, tu si nekaj zaštekal. Sorry. Se mi zdi, da pač je prva stvar, ki te bo ovirala, bo pač tehnična, ne, stvar. Za moje pojme. Mislim, se pod tehnično štejem tudi pač sight reading. Take stvari, ne? Pač to so res tiste stvari, ko pač, ko se prvič usedeš za bobne v nekem projektu, katera napaka se bo prvo pokazala, ne? Često si naj, mislim, katera te bo prvo izdalo, ne vem, ene ljudi sight reading ali pa ene ljudi, ne vem, menjavanje taktovskih načinov ali pa odd timing ali pa, ne, se mi zdi, da so to pač te essential stvari, ki te prvo izdajo, no? Če oddelaš prvo vajo, brez da te ena od teh stvari zafrkne, si zmagal. Potem boš že imel vsaj dva dni doma, boš imel čarte in boš vedel, kako zveni. Ne? Do takrat pa se mi zdi, da pač je tehnika in preprosto pač usklajenost možganov z rokami in sluhom, ne? Ta triangle. To je prvo, kar te pač. Prvo, ko moraš poskrbeti za moje pojme. Tako da ja, vedno poskrbim, da pač gre, da se tehniko naredi. Pol pa odvisno na čem delam.
Tako, ful, jaz sem ful, pač ful nimam nekega fokusa, tako da moram ful paziti, jaz hitro zdaj pač zaidem, delam eno stvar, začne delati druga stvar, pol, o, šit, to mi ne gre, da bom to delal, pol, da, što. Tako da jaz moram ful paziti, da se pač to, pač prav sam pri sebi se moram ustaviti in iti nazaj na to, kar sem si rekel, kar sem si določil, da bom delal. Imam pa pač tako epizode, ne, delam, ne vem, pol, za neki se odločim, da bom delal in tisto bom prišla pač tehnika, pol bo prišlo tisto. Ne? In Kje si se to. navadil vaditi? Prosti? Kje si se navadil vaditi? Jaz sem se navadil, ja, v vadnici. Ne, pač. Sam se razvijaš nek sistem, ki veš, ki poskušaš. Pač poskušaš čim več reči in poskušaš videti, kaj ti ustreza, ne? Ker realno edina stvar, ki pač edina stvar, ki ti je pomagala, oziroma s katero se boš razvil, je to, da ti pač ustreza vadenje. To ne pomeni, da ti mora biti lepo cel čas. To pomeni samo, da pač razumeš, da če boš neki na nek način delal, se bo to pač tebi poznalo. Bo pač prej ali slej. Sem to, da je pomembno ugotoviti pač, način dela. In to je moj. In da pač tehnika. Ne, pač. In ja, pol prijejo pač te stvari, ne vem. Običajno pač, pol mi je lažje vaditi, če dosti igram, ne? Ker vem, kje sem šlo. Recimo, oziroma vem, kje se počutim nelagodno, kadar igram live. Tisto bo prva stvar, ki jo bom delal pač v vadnici, ne? Če vem, da, ne vem, da mi noga zaostaja ali pa da ni in sync s snarom, bo to prva stvar, ki se bom notil. In bom pač posvetil full časa temu. Ne? Ko bom videl nek slight improvement, ali pa da se mi bo zdelo, da je pač malo boljš, bom začel delati še malo več. Vprašam zato, ker Pač ni ja. samo omejeno. Ne delajo vsi ljudje tako. In ljudje vadijo isključno, Ne, kar itak. profesori dajo. Prosti, Pravim, prekinem. meni ljudje oziroma meni študenti vadijo Ja. isključno to, kar jim profesori dajo za vadet. A ja, ne, jaz sem ful grozen za šolo. Mislim, ne, pač naredim, sem mi ni nikoli prioriteta. Ker se mi zdi, da konc koncu, ko priješ ti na špil, nobenega ne briga, kaj si ti delal tam in kaj ti je on rekel in da si bil priden in da nisi bil priden. Ma pač, če deliveraš, ne, je to edino, kar šteje v bistvu za moje pojme. Tako da šola, si pravim, pač, je nekaj, kar me drži aktivnega konstantno in tako ni pa, ja, ni pa na prvem mestu za mene. Ne vem, vse se mi zdi, da pač vsak, ki dovolj igra ali pa tako, bo pač rabu, ne vem, pa se vidiš, kje si šlo, ne, verjetno, ali Ja, kaj, ne vem, je to meni se formi. zdi, da ja. O tem, kako se ljudje naučijo vaditi. Ti se učiš iz izkušenj. Ja, najrajš. Ja. Pa iz tujih napak. Ja. Kako gre s tem? Kaj? Dejansko. Ja. Ja. Mi daš primer. Ne zdaj primer osebe, ampak. Ne. Ja, ne vem, če ti človek nekaj pove, preprosto včasih lahko verjameš, ne? Se jih probaš. Mislim, ne vem. Se mi ne zdi potrebno, da če je nekdo že probil neko stvar, mislim, neko napako, ali pa da si videl pač, da je naredil neko napako, ti je približno jasno, zakaj pač poskušaš se tega ogniti, ne? Ali kaj? Zato je pa včasih pač boljš biti tiho in sem poslušati, ne? Ja. No. Imaš namen ostati, kjer si, lokacijsko? ja, do bachelor mislim končati. Okay. Nameravam pa neka izmenjava je tukaj grad New Jersey, Montclair, ker so sister school. In bom poskušal za en semester se prijavljam zdaj. Bistvu. Tako da to bi rad, če bo šlo skozi. In
Če ne bi večer tukaj, naprej pa ne bi ostal. To je več. Se mi zdi, da je dovolj. Kdo te uči? Te Kris uči? Ne, toci. Toci. Wolfgang toci. Oh yeah. To Še je... živ, pravim. Ja, on je v penzijo zdaj, letos. Zadnje leto je njegovo. In je... Sej, mislim, vse, kar sva imela kar journey, no. Te 2 leti skupaj zdaj. Tako, vsak je malo po svoje, ne. In sicer se pač ful se razumeva tako kot človeka in osebnostno in vse. Mava pa ful drugačen pogled na muziko, se mi zdi. Tako on ima ful ta pristop, da mora biti vse perfektno, ne. Kar delaš, mora biti perfektno in če ni perfektno, nima smisla in je za nič, ne. Zdaj, tako je, to je tako, pač, pol, ga itak moraš malo, okej, ugrizniti nazaj, ne, ker drugače ne da miru s tem perfektnim. Za moje pojme ne rabi biti vse perfektno, ne, mislim, če si sposoben nekaj narediti perfektno, je to dobro zate, poznamo pa itak večina primerov glasbenikov, ki pač niso perfektni in so pač uspešni, ne, lahko lik zaradi tega, mislim, perfektno, kaj sploh je perfektno v bistvu? Bistvo je, da njegova perfekcija je tako res, kako bi rekel, pač je res perfekcija. Težko je razložiti, pač on res to vidi kot mašina, ne? Mašina je perfektna za njega in če igraš tako, pol je to perfektno. Ne? Če ni tako, ne, on tudi, za njega tudi swing mora biti pač na klik, ne? In tvoj rajt se mora ujemati s klikom. Take stvari, ne? Zdaj, to je tako, se mi zdi, da je to ful odvisno pač od človeka. Recimo, eni imajo ful kurcu time, pa ga swinga za popizdi. Ja, ne bi šel poklinjati. Eni imajo slab Govori, time, kako ali češ. pa tako, pa boš cenzuriral, itak. In imajo pač popolnoma svoj pristop k igranju vsega, in lahko dobesedno čutiš nihanja v tajmu, lahko čutiš, da so rašeljni, dregeljni, te ne bo zanimalo, ko bo zvenelo dobro. Pa ni perfektno, ne, če pomisliš tako. Ko pališ metronom zdraven, je boha mati. Kaj je zate pol, In... kaj je zate perfekcija oziroma uspeh? Dva zelo različna pojma, ampak mogoče uspeh najprej. Jaj, ne, sej vem, kaj misliš. Ja, zame je pač originality in uniqueness, ne. Če si ti sposoben dobesedno s tvojo stvarjo oziroma z nekim tvojim čarom očarati ljudi, zame je to pač perfekcija. Ne? Če si ti tega sposoben, to je to zame. Ne? To meni muzičari, ki so pač edinstveni in ki znajo res predstavljati svojo vizijo in svojo idejo, meni je, pač to mi je dobesedno edina stvar v muziki, ki mi šteje. Vse drugo prije pol. Sem pač, če si ti tako iskren do sebe, da to čutijo ljudje vani, da pač ti znaš dobesedno prezentirati to, kar znaš najboljš, zame je to to. Pa ni važno, pol kako zveni, ne? Pač, če bom jaz, mislim, če bom čutil, da je pač nek glasbenik pristojen, oziroma da je to neki, pač, da če se čuti pač res neko močno vez, oziroma da zna to še pač pokazati, mi sploh ni važno, kaj igra. Bom verjetno, če ga bom videl na ključno, bom pač ostal in poslušal. Ne? In se mi zdi, da je to tudi to pač edina stvar, ki dela res top notch glasbenike. Je pač to. Ne? Ne boš pač določenih ljudi ne boš vprašal za igrati swing in določenih ljudi ne boš vprašal za igrati groove. In za moje pojme je to perfektno in tako mora biti. Ne vem, razen če si Omar Hakkinen. Evo, njegov čar je pa pač to, da je versatile, ne? Da zna res, da ga kamorkoli ga boš dal, bo pač naredil job. Sem pa prepričan, da karkoli on igra, je verjetno lahko nekdo, ki bo odigral pač boljše. Zato, je full splošen, ne? Tako se mi zdi, da je to to, ne? Če znaš ti svoj craft predstaviti,
pa ni važno kaj je, je to, kar šteje, vsaj meni. Tle se začne in zaključi. Ja, dve vprašanje imam za te. Koga imaš za vzor in kako se učiš od ljudi, ki jih imaš za vzor? To je vedno ful tako vprašanje za me. Ful, ne vem, nimam, Ne, da veš, zakaj nimam. te sprašujem, zato ko eni ljudje pač delajo transkripcije in pol kopirajo transkripcije in pol ne pridejo do te vrednote, ki si jo jih prej povedal. Ne, pač ne prideš do originalnosti s kopiranjem in uporabljanjem transkripcij. Ampak večina ljudi to dela. Ja, jaz ful nisem od transkripcije. Pač, Zato se mi vprašam, zdi, da. kako se učiš od ozornikov, oziroma kako vzameš od njih. Ful mi je pomemben tako koncept. Recimo, ti slišiš nekoga igrati čopse. Okay, recimo, zdaj vzemimo čopse, da je Ja, najbolj prav. taka stvar, ki vsem zveni ful dobro Kaj in so čopsi tako. za Noben. ljudi, ki ne vejo, kaj so čopsi? Ok, recimo, gospel čopsi. Pač to so kombinacija rok in nog. Čim hitrejši in pač čim bolj uravnovešenem soundu, da v bistvu, ja, to je to po moje, ne? Pač uravnovešen sound in kombinacija roke in noge po celemu drum kitu orkestracije, ne? Recimo, dajmo vzeti to. Pač chopsov je recimo puno različnih, mislim, tako, zdaj sem lih na tem, pač zdaj se lih s tem ubadam, tako jaz, osebno. In se mi zdi, da je Vadiš čopse? full A? Vadiš čopse? Ma vadim čopse. Poskusam, lih to je fora. Pač se mi zdi, da človek mora prist, ti, mislim, ko glasbenik moraš prist sem do ideje, ki stoji za tem, kar nekdo dela, ne? Recimo, tega nikoga slišiš igrati čopse, se mi zdi, da je pač, so različni pristopi k temu, ne? Nekdo bo izhajal pač iz fraz, ki jih zna ful hitro in jih lahko združuje. Ne? Recimo Wackel ima ful to. Da je Wackel. Pač, če ti pogledaš ali pa če poslušaš njegove solote, pač vedno boš slišal neke fraze, ki so res vedno tam. Ne? Pač prav slišal boš. Par koncertov lahko pogledaš v njegovih solotih. In meni je to ful sik, recimo, mat se mi zdi, da je to ful ta pristop s frazami. Pol imaš pa to, ki jaz zdaj razvijam sam sebi, da pač dobiš samo idejo tega, ker boš pol ti jo boš uporabljal, ma jo boš itek uporabljal na tvoj način, zato ker boš v bistvu je pač pol pogojeno tudi s svojo physical ability-om tega, ne, hitrosti in vsega. Ma fora je, da recimo on to sestavlja s frazami, nekdo pa lahko to improvizira, recimo samo s tem, ki ima ful dobro koordinacijo roke in noge. Ne? Recimo, če ti uskladiš pač tvojo roko in tvojo nogo in da imaš super timing in da razumeš plac med vsako šestnajstinko, ki jo odigraš in da je tvoja noga enako glasna oziroma je z enakim velocitijom odigrana kot roka, boš ti na koncu naredil lahko sick chopse, in jih boš lahko improviziral. Kar pomeni, da lahko ne bo zvenelo tako muzikalno, zato moraš paziti, da pač imaš še vedno nek motiv, ki te to pelje. Ja, jo, zdaj se prav zapletel. To je pač ful, zdaj tako. S tem, to, Odgovor ja. To se učiš zdaj, to razvijaš sam. to zdaj malo gruntam. In odgovor na tvoje vprašanje je sem to, da se mi zdi, da moraš razumeti idejo od nekoga. Pač, kaj je on razmišljal, kaj je to delo, ne rabiš pa skinjevati njegovih stvari. Razumeš, če ti razumeš, aha, on je igral čopse, kar pomeni leva roka, desna noga, oziroma ali pa obe roki, ne, da ti razumeš, da pač so postavljene v šestnajstinkah in da mora biti pač enako razmaka in enako glasne, recimo to, na podlagi tega ti pol razvijaš svoje igranje, ne? Ti Ja, se uporabiš to pravi, samo kot koncept. idejni rudiment, lahko rečemo, ne? Recimo. In se mi zdi, to ful ljudi spregleda pri transkripcijah in pri vsem temu,
Ne vem, jaz ful nimam pač nekega idola, nobenega ne idoliziram, ali pa da sem tako, da ga bom skinjeval in jaz hočem biti kot on, pač ne rabim, nečem biti kot noben, ki je že, razumeš? Ne rabimo še enega Davea Wakela, ali pa ne rabimo še enega Steve Geda, ali pa tudi, ne vem, ful ljudi hoče biti nekdo, ma ne pomisli pa pač, da je ta tip skoristil Jokerja. Pač on je skoristil Jokerja za njega. Če boš ti fake v njega, ali pa da boš poskušal igrati na enak način, nisi več tako zanimiv. Oziroma, pač je on bil na pravem mestu, v pravem cajtu. Pač tudi cajt je popolnoma drugačen zdaj, kot ne vem, Steve Gadd v 80-ih, recimo, ne? Ali pa, ne? Tako da se mi zdi, da je pomembno sem dobiti to idejo, kaj je on razmišljal, ko je to igral. In pol ne rabiš skenjevati njega, rabiš samo razumeti to idejo. Pa tudi, če si jo razlagaš po svoje, ker se itak nekaj se bo razvilo iz tega, ne? Pač, že sem, če toliko razmišljaš o tem, boš nekaj že naredil. In če boš pač sedel za dram kitom in vežbo, ne? Pa se mi zdi, da je to pač pomembno, ne? Da imaš ta pristop. Ne rabiš skenjevati, rabiš sem neko videti, kaj je on razmišljal takrat, ne? Se ne vem, meni pač povejo to v intervjujih, lahko tam dobiš, ali pa si preprosto sam razlagaš to, ne? Vse jasno, vse imamo video, te pač, vse, ko imaš video, se mi zdi, ne vem, se mi zdi včasih, ko ni bilo video, da je to bilo ful težje, ne? Dobiti neko idejo, kaj je on poskušal s tistim narediti ali pa nekim. A zdaj, ko vidiš pač, kaj je vžgal, kdo je vžgal, kje je vžgal, zakaj je vžgal, je pač, ne vem, se mi zdi ful lažje. Kar se mi zdi, je to. Da. Če bo kdo to gledal, da bo razbral, kaj so povedali. Imaš ti kakšno vprašanje? Bi kaj rad povedal? Oj, prav tako. Ma ne vem, Drugače čisto od tako, tega. od koga si se učil v Sloveniji? Ja, v srednji me je imel Janez Gabrič, itak. V Ni nižji me tako, je imel mene ni. Nemanjić. Mene je imel eno Kaj? leto. Mene je imel eno leto sam. A vidiš, ma te je imel. A si bil pa Rendli? Nice. Jaz sem hotel probati Rendlo, potem pa šel iz šole. Ne vem, če je šel v penzijo, po mojem ne. On, Uroš Nemanič, me je imel nižji glasbenik in Mitja Tavčar, ne vem, če poznaš. Mene je imel Mitja prvi. Kaj? Mitja je bil moj prvi učitelj. Rendi. Tavčar. Ja, Miti Tavčar. Ja, moj tudi. Ja, Postojni. Kje? Ti si Postojne? Ma kaj? Ja, on je, se spomnim, on je učil Postojne. Mene je imel v Gorici. Učiš še zdaj? Kje? V Postojni, Mitja. A še je v Postojni? Mislim, da je pol šel, ker je čutil na kopu. Ja, v bistvu to je to od Slovencov. Tako. Zanimivo. Jaz sem, vidiš, nisem vedel. Ja, Ja, in pred bobni sem tekmoval sem z breakdancem. Maja! Ja, res. Nice. Kje, pri kateri šoli si pa plesal? Bast. Ah, ja. A to še obstaja? Ne vem. Nice. Ja, jaz tudi sem. Se pa smo se lahko še kje srečali. Možno, ja. Koliko si Na kakem star ti? tekmovanju? 2000, koliko? 2-3. 2-3. Ja, mislim, da sem se lih spalila na srednji. No? A si Verjetno. Brinin letnik, Brinin sešel. Ja. Ja. Ja, kdo bi si mislil? Ja, okej. Okay. In Tretji v Graz majhna sem šel Slovenija, pa najprej. še bolj. Res. Ja, eno leto sem igral. Hodim po stopinjah nekoga, ki ga sploh ne poznam. Mislim, to vem, kdo je. Zanimivo. Zanimivo, ne? Je super. Ja. Kaj boš pa, kaj pa imaš s tem projektom? To. To delam Mislim, pač v da te. sklopu inštituta Abeceda. Vodim serijo pogovorov z ljudmi, ki so del urbane glasbe slovenske. Glavno mladi glasbeniki. S čim večjimi ljudmi hočem povedati, mislim, govoriti. Ja. Tako. To je super.
Imaš prav, imaš že zastavljeno, mislim, imaš že narejeno vprašanje, O ali... ne, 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 nobenih vprašanj nimam za nič. O, super. Pol ti gre pa dobro to. Ja, glede na to, kaj mi ti poveš, pač vprašam nekaj. Ja, naprej. Ker ni intervju, ne, zato Super. ti pravim, to ti lahko vprašaš, če češ. Kdo je tvoj prvi profesor za pove? Ja, nice. Čakaj, na konzervatoriju si bil vsa 4 leta. Mislim, si bil pač redno. Redno. Wow. To pa malo, dokaj podoben. In čakaj, iz Graca si šel? Vic? Se bil vic? Oh, shit, ja. A stavba. Ja, veš da. Nice. A čakaj, kam si šel iz Graca? Berlin. Berlin. In zdaj? Še vedno. Amsterdam. Amsterdam. Kaj je to, mester? Ne, ne šolam se kaj. A, sem živiš. Živim tle, ja. Super. A misliš še kdaj, mislim, se misliš vrniti v Slovenijo? Živeti? Ja. Ne načrtujem trenutno. Dobro. Zanimivo. Kaj, si se gor tako najdu, ali ti tle, mislim, ali ti v Sloveniji tako ni? Ne, tle imam odlične pogoje za delo. No, se to je v bistvu že dovolj. Ja. Dobro. Čak. Vem, mogoče me zdaj čaka Berlin in pol Amsterdam. Ne kopiraj. To bi bilo crazy. New Jersey. Ja. Madison Square No? direct. Madison Square direct. Točno to. Direkt ne vem če, ma počasi, počasi. Bo pa to to, ne? Dobro. Okay, hvala Ja, ti nič. za cajt. Hvala tebi, res, za povabilo. To je bilo prav zabavno. Ja, Sam sebe sem spoznal skozi to. z veseljem, z veseljem. Če si zanardiva še eno, še enkrat, bo pred koncem. Če ti bo zmanjkalo traka. Mislim, če boš imel dovolj traka. Imam, trak je neomejen. Oh, shit, okay. Ja, zmenil. Zmerno. Moramo se kaj videti v Sloveniji, Veš pismo. da, veš da. Ko pridem, povem. Ali pa če pridem v Dej, Avstrijo. dej. Ali pa kaj tazga, Zmenjeno. ja. No, You're the lepo se mi best, je. hvala ti, ful. Hvala tudi tebi. Enako, uživaj. Čau, čau, živi. Ajde, Luka. Ajde, ajde.